leta pa Juri Tepeš, 230 metrov in pol v prvi seriji. Vrstni red, Kraft, Heibeck, Freund. Juri Tepeš je izvrstno prišel prek krtišča skakalnice. Kam ga bo odneslo? Odlično! Prek 240 metrov. Bravo, Juri! To je nov osebni rekord Jurija Tepeža. Izvrsten dosežek. Same dvajsetice, 244 metrov. Kapa dol Juriju Tepežu. Kakšen popoln skok mu je uspel. 5 dvajsetic, tako kot predvčerajšnjem. Ja, če bi imel kapo, bi si jo snel. Bravo, bravo. In tam smo videli nemškega trenerja Wernerja Schusterja. Juri Tepeš bo sedaj prevzel vodstvo. Toda, Prevc ga mora preskočiti, kajti, če je Prevc drugi, mora biti Freund osmi, kar pa v tem trenutku ni več mogoče. Torej, Juri Tepeš je prevzel vodstvo z veliko prednostjo, toda s tem je vrgel nekako rukavico, izval Petra Prevca, da bo moral poleteti krepko prek 240 metrov. Tepeš, Kraft, Heibeck, Freund je trenutni vrstni red. Na vrhu letalnice pa samo še Velta, Stoh in pa Prevc. Nov osebni rekord seveda Jurija Tepeša. S tem se je izenačil po dolžini z Robertom Krajncem. Tudi Kasaj mu je zaploskal, pa njegov oče in pa Jelko Gros. Popoln skok Jurija Tepeša. Njegova prednost je 20 točk in 7 desetink.